sem pa ponosna na pletarski del in še danes ne razumem, pa ne gre mi v glavo, kako je do tega prišlo, da sem jaz naredila darilo za papeža roženvenc. To je pa res zame največ, kar sem mogla doživeti v življenju. Kot veste tudi sami, spremlja našo Tončko pletenje že celo življenje. Znanje, ki ga je pridobila od svojih bližnjih, ki so se urili pletarstva v pletarski šoli v Dolskem pri Pletarjevih, kjer se je rodil tudi naš misionar dr. Janez Janeš, je skozi leta nadgradila v pravo mojstrovino. Spominjam se pa, da nam je bilo lušno, ko smo bili otroci, ko smo bili majhni. Čeprav sem bila med majhnim otrokom ta velika. Da sem jih mogla vse druge pestvati pa nositi okrog. Tukaj so pa te kušnje šivalne. To je pa prav tam njen stil. Ki je z barvami, je bila rodeča, modra. Ja, odgor pa odspod, ne? Ja, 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 to je prav njen stil. Tončka, res si nam za zgled. In to, kar sem rekel, da je 100 dreves tukaj, jaz upam, da boš pri vsakom drevesu še naprej lahko postala in da bomo na 100-letnici spet doživeli en tak čudovit dan, en tak čudovit ambient in še eno razstavo z dodatnimi 10 ali pa vsaj še kakšnim več izdelkom, da nas boš navdušila. Veste, da po zim so veliko kvačkali, za celo Slovenijo so delali grbe. Moja mama pač vse življenje malo kvačkala in je rekla, kaj bi bilo za Tončko primerno. Sej, ko mama, ti že veš. Ne? In Tončka, lej, tole, lej te bom pravno spomin. Ja. Ja, tako, da jaz vem, da v vašem srcu je, ne? In da bo ostala večno, tako da najte še vi nekaj tazga v spomin name in mogoče na mojo mamo. In, tako da res hvala, ker ste. Hvala, ker ste nam pustili lepo zapuščino in da nam boste še kaj naredili. Ja. Kar med letom cveti, jeseni rodi in zori. Se narava zlatom škrlatom obdaja lepo. Človek vriskaj veselo, pomoli in se zahvali za upravljeno delo. Zelo sem vesela, da se je to zgodil, da je do tega prišlo. Tudi veliko domačih ljudi je prišlo, mojih znancev, recimo pa sorodnikov. Sem iz Maribora, sorodnica naše Tončke, naše enkratne Tončke. Radio imamo, častimo jo. In upam, da bo še dolgo, dolgo živela in pa ustvarjala. Ja, tudi košara svoje naredi. Ja, sigurno. Ja. Vedno hodim k teti Tončki, zelo rada pove kakšne smešne zgodbice, je prijazna, pa ful rada plete po zim. To, kar sem videla, kaj je ona ustvarjala, sem res, res vesela.
Tončka, na mnoga leta. Ja, tončka, tončka, tončka. Da je še zdravje zraven. Zdravje leta, pa še zdravje zraven. Tako je. Radio mam.